General Karmeličanske garede v 15. stoletju, stoletju pred našo sveto materjo Terezijo Avilsko, ki si je močno prizadeval za prenovo reda v prvotnem duhu. Pospešil in podprl je klauzurno življenje redovnic, zato ga označujemo kot ustanovitelja ženske veje karmelskega reda. Z dekretom Sum Nulla je papež Nikolaj V. leta 1452 odobril ustanovitev ženskih samostanov sester karmeličank, ki živijo v klauzuri in so pod pravnim in duhovnim vodstvom patrov karmeličanov. Ti samostani so se zelo hitro razširili po vsej zahodni Evropi. Samo španski samostan Učlovečenja v Avili, kjer je začela pot svojega redovnega življenja sveta Terezija Jezusova, je sredi 16. stoletja štel okrog 200 redovnic. V razlagi karmelskega pravila je zapisal: Uči se, brat, od Kristusa, kako naj ga ljubiš. Uči se ljubiti iskreno in iz vsega srca, modro in iz vse duše, krepko, z vso močjo, iskreno, da ne boš prevaran, modro, da ne boš razočaran in močno, da ne boš premagan in te ne bo nič odvrnilo od Božje ljubezni. Goduje 28. julija. Naša sveta mati Terezija Jezusova, Avilska, je živela v Španiji v 16. stoletju. Goduje 15. oktobra. Bila je sodobnica Martina Lutra in prav množičen odpad katoličanov je razumel njeno gorečo željo po tem, da bi bil Bog bolj ljubljen. Zapisala je: Odločila sem se, da storim vsaj tisto malo, kar sem mogla storiti, namreč, da se kar se da popolno držim evangeljskih svetov in da po tej poti vodim tudi redovnice, ki so tu. V teh njenih skromnih besedah je zajet ogromen napor, katerega sad je 17 ženskih in 15 moških samostanov, ki jih je ustanovila po prvotnem pravilu. Božja slava in zveličanje duš, to so vse moje želje, so njene besede. Bog ji je podelil milost, da je globoko izkustvo molitve znala tudi izraziti in zapisati. Zvesta cerkvi in duhu Tridentinskega cerkvenega zbora je veliko prispevala k prenovi celotne cerkve. Cerkev jo je razglasila za cerkveno učiteljico kot prvo ženo, skupaj s sveto Katarino Sijensko. Njena dela so neprecenljive vrednosti še danes. Lastni življenjepis, pot popolnosti, notranji grad, ustanavljanje samostanov in drugi krajši spisi. Naš Gospod je tisti, po katerem nam prihaja vse dobro. Duša pravičnega je raj, ki ima Gospod v njem svoje veselje, kakor pravi sam. Kdor ima ob sebi Jezusa kot prijatelja in velikodušnega voditelja, more prenesti vse. Dokler živimo na tej zemlji, ni nič bolj potrebno kot ponižnost. O dobrini, ki jo ima, kdo notranje moli, so pisali mnogi sveti in pobožni možje.
Kdor je začel notranje moliti, naj te vaje ne opusti več, pa če bi še toliko grešil. S notranjo molitvijo se bo poboljšal, brez nje se bo teže. Gospod nas bo znova sprejel za prijatelje, brško se bomo resnično pokesali in trdno sklenili, da ga ne bomo več šalili. Po mojem mnenju, notranja molitev ni nič drugega kot prijateljsko srečanje in zaupan pogovor z njim, za katerega vemo, da nas ljubi. Sveti oče Janez od Križa je živel v Španiji v 16. stoletju. Goduje 14. decembra. Skupaj s sveto Terezijo Jezusovo sta izvršila prenovo tudi moškega karmeličanskega reda. Kot eden največjih španskih klerikov je postal učitelj na poti vere, ki izhaja iz nič in je usmerjena k vsemu. Za njegovo zunanjo strogostjo se skriva velika ljubezen do sovratov, še posebej do bolnih, ki jim je čuteče stregel. Izredno veličino je pokazal med preganjanjem in uječi. Njegova večja dela, Vzpon na goro Karmel, Temna noč, Duhovna pesem, Živi plamen ljubezni. To so pesmi, ki opisujejo po duše, ki jih potem obširno razlaga. Tudi njega je cerkev razglasila za cerkvenega učitelja. Molitev ljubeče duše. Saj mi ne boš odzel, moj Bog, kar si mi nekoč že dal v svojem ljubljenem sinu. V njem si mi naklonil vse, kar si moram želeti. Moja so nebesa in moja je zemlja. Moja so vsa ljudstva. Moji so pravični in moji so grešniki. Moji so angeli in Božja mati. Moje so vse stvari. Bog sam je moj in zame. Saj je Jezus Kristus moj in ves zame. Zato po moji misli ni prava in dobra tista duhovnost, ki hoče napredovati po poti slasti in udobja, izmika pa se poj za Kristusom. Krotak je človek, ki zna prenašati druge in samega sebe. Kdor beži pred molitvijo, beži pred vsem, kar je dobro. Blažena Ana svetega Bartolomeja. Rojena v Španiji leta 1549, umrla v Belgiji leta 1626. V samostan svetega Jožefa Vavili jo je sprejela sama sveta Terezija. Bila je zvesta Terezijina spremljevalka, navzoča tudi ob njeni smrti in potem je goreče širila njeno duhovnost. V Franciji in Belgiji je ustanovila več samostanov. Tudi ona se je odlikovala kot prava hči cerkve in je gorela za rešitev duš. Brez vere ne moremo stopati po kraljevski poti Božjih skrivnosti. Vera nam odpira oči in nas poučuje, kjer ni vere, ni luči in ne poti, ki vodi k dobremu. O blaženi Bog, v njem odmeva tvoj glas, Gospod, in vsemu svetu oznanja.
več modrosti, kakor iz knjig in študija. Gospod nam je postal vrenec žive vode, da bi se ne izgubili v tem morju bede. O neskončna dobrota, v zadrego nas spravljajo tvoje besede in dejanja in tvoje potrpljenje, s katerim nam dan za dnem prihajaš naproti. Sveta Marija Magdalena de Pazzi je živela v Italiji od 1566 do 1607. O njej ni ohranjena nobena slika. Slika, ki je pod njenim imenom, ponazarja videnje naše svete matere Terezije nekoč po sklepni molitveni uri. Katarina izhaja iz plemiške rodbine v Firencah. Že kot otrok je v molitvi vztrajala, čeprav v njej ni našla tolažbe. Zaradi bolezni je zaobljube naredila predčasno, potem pa še 20 let skrito živela v molitvi in žrtvah. Deležna je bila zamaknje, ki so se nanašala na tedanje potrebe po prenovi v cerkvi. V ta namen je darovala tudi svoje silno trpljenje. Goduje 25. maja. Pridi, Sveti Duh, pridi, očetova vez, veselje edinorojenega. Ti, o Duh resnice, si plačilo svetnikov, pokoj duš, luč v temi, bogatstvo ubogih, zaklad ljubečih, polnost tlačnih, tolažba popotnikov. Saj si samo ti, polnost vseh darov in zakladov. Pridi, Sveti Duh, pridi in polži v nas vse, kar je treba, da nas boš polžil vase. Najraje bi vse stvarstvo pozvala k ljubezni do Boga, ki je ljubezen sama. Toda ta ljubezen ni ljubljena. Brat Lovrenc Ustajenja. Redovni brat laik iz 17. stoletja. Spreobrnil se je nekega zimskega dne ob pogledu na golo drevo. Razmišljal je, kako bo zopet ozelenelo in ob tem je v sebi globoko začutil Božjo previdnost. Tega ni nikoli več pozabil in je bilo podlaga za njegovo kasnejše poslanstvo, pričevanje o vaji za življenje v Božji navzočnosti. Preprosti in imenitni ljudje so prihajali k njemu po nasvet ali ga prosili molitve. V zvesti vaji v Božji navzočnosti je našel rešitev in notranji mir. To, kar sem želel in iskal, je bilo samo sredstvo, po katerem bi bil ves Božji. Tedaj sem se odločil, da dam vse za vse. Ko sem se daroval Bogu v zadoščenje za svoje grehe, sem se iz ljubezni do Njega odrekel vsemu, kar ni On. In začel sem živeti, kot da na svetu obstajava samo On in jaz. Ker mora biti molitev vez, cement te hiše, zato se moramo truditi vzljubiti vse, kar nam k temu pomaga. Delam to, kar bom delal vso večnost. Slavim Boga, hvalim Boga, častim Boga in ga ljubim iz vsega srca. To je vse naše opravilo, bratje moji. Častiti Boga in ga ljubiti. Brez zaskrbljenosti za
za vse drugo. Sveta Terezija Margareta Redli, presvetega srca Jezusovega, je živela v Italiji v 18. stoletju. Goduje 1. septembra. Imela je izredno notranje izkustvo, ki je temeljilo na besedah svetega apostola svetega Janeza, Bog je ljubezen. Skrito je živela v ljubezni in darovanju, ter se odlikovala v nenehnem junaškem služenju svojim sestram. Svojim notranjim mirom jim je bila opora, pomoč in zgled. V aktu ob razglasitvi za svetnico je zapisano: proti koncu svojega življenja je kakor pristna hči svete matere Terezije in zvesta učenka svetega Janeza od Križa v svoji duši doživljala mistično trpljenje ter sijala kakor živa podoba svojega križanega ženina. Iz aktov ob razglasitvi za svetnico. Čeprav je bilo življenje Terezije Margarete kratko, bi ga mogli imenovati nenehno dviganje nedolžnega srca k Bogu. Njena čista duša je stremela po Bogu, ker je bila prepričana, da se mora samo v njem odpočiti. Da, moj Bog, samo eno še hočem, postati popolnoma podobna tebi. Ker je bilo tvoje življenje samo, skrito življenje v ponižnosti, ljubezni in žrtvi, naj bo tako tudi moje. Zato se bom zdaj za vedno zaprla v tvoje ljubeznivo srce, kakor v puščavo, da bom tam v tebi, s teboj in zate, živela skrito življenje ljubezni in žrtve. Saj veš, da ne želim ničesar drugega, kakor biti škarna daritev tvojega presvetega srca, ki se popolnoma poživa v ognju tvoje svete ljubezni. Sveta Terezija, deteta Jezusa in presvetega obličja, je živela v Franciji ob koncu 19. stoletja in je gotovo najbolj znana karmelska svetnica, ki goduje 1. oktobra. Odkrila je svojo malo pot duhovnega otroštva, ki se je navdihovala pri preproščini in ponižnem zaupanju v očetovo usmiljeno ljubezen. Papež Janez Pavel II. Jo je razglasil za cerkveno učiteljico. Odkrila je, da je njen poklic v srcu cerkve ljubezen. Navdušila se je za misijonski ideal in ga živela tako, da je darovala Bogu svojo zvestobo ter tihe in radostne žrtve za misionarje, zato je zavetnica misijonov. Svetost ne obstoji v tej ali oni vaji. Obstoji v pripravljenosti srca, ki nas dela ponižne in majhne v Božjih rokah in v katerih se zavedamo svojih slabosti in do drznosti zaupamo v očetovo dobroto. Ljubiti se pravi, vse darovati in še samega sebe dati. Bog daje svoje darove vedno glede na naše zaupanje. Čim več je duša prejela v molku, tem več daje v dejanju. Vse, kar ni Jezus, je nič. Tega se je treba osvoboditi, da bi naredili prostor Jezusu. Sveta Terezija Benedikta od Križa, v svetu bolj znana kot Edith Stein,
je živela v Nemčiji od leta 1891 do 1942. Goduje 9. avgusta. Po rodu Judinja in navdušena iskalka resnice v poglobljenem študiju filozofije. Po branju autobiografije svete Terezije Jezusove Avilske, ki jo je mimo grede vzela z knjižne police in jo brala vso noč, je vzkliknila: "To je resnica." Pri 31 letih se je tako spreobrnil v katoliško vero. Čez 9 let je vstopila v Karmel v Kelnu. Kot mučenka vere je umrla v Auschwitzu v krematoriju med nacističnim preganjanjem in se tako darovala kot žrtev za izraelski narod. Je sozavetnica Evrope. Nič lepšega ni na svetu, kakor delovanje milosti v duši. Potrebujemo ur, v katerih molče prisluškujemo in pustimo, da Božja beseda deluje v nas. Bog je modrost. On hoče, da ga ljubimo ne le srcem, temveč tudi z razumom. Sicer se naša gorečnost kmalu lahko sprevrže v zmoto. Če želiš biti nevesta križanega, se moraš popolnoma odpovedati svoji volji in ne hrepeneti po ničemer drugem, kot da bi spolnila Božjo voljo. Blažena Elizabeta Presvete Trojice je živela v Franciji od leta 1880 do 1906. Goduje 8. novembra. Umrla je komaj 26-letna v Dižonu, le 9 let kasneje kot sveta mala Terezija. Že v samostanu je brala njeno povest duše. Želela je biti hvalnica slave Presvete Trojice navzoče v njeni duši. V tej skrivnostni navzočnosti je našla svoja nebesa na zemlji. Tu je odkrila milost in svoje poslanstvo v cerkvi. V moje srce je položil veliko željo po neskončnosti in ljubezni, ki jo more potešiti samo on. Moja nebesa se začenjajo že na zemlji. Ne iščimo tolažbe, saj tolažba ni Bog. Iščimo njega, približajmo se mu s čisto vestjo. Duša, ki v svojem notranjem kraljestvu še nekaj pridrži zase in katere moči še niso zaklenjene v Bogu, ne more biti popolna hvalnica veličastva. Krpljenje je struna, ki proizvede lepše zvoke. Zato jo duša rada vidi na svojem instrumentu, da bi bolj občuteno slavila Božje srce. Blažena Terezija svetega Avguština in sosestre. To je 16 mučenk francoske revolucije iz Compiègne v Franciji, ki so umrle leta 1794. Godujejo 17. julija. Ko se je francoska revolucija izrodila v strahovlado, so se izročile Bogu kot spravne žrtve, da izprosijo mir cerkvi in svoji domovini. Uječi so drugim pogumno posredovale svojo radost in svojo vero. Obsojene na smrt zaradi zvestobe cerkvi in posvečenemu življenju in zaradi pobožnosti do Jezusovega in Marijinega srca, so bile obglavljene z giljotino v Parizu
Medtem ko so pele Veni Creator Spiritus in Salve Regina in še prej obnovile za obljube. Ljubezen bo vedno zmagala, ljubezen premore vse, je dejala priorica sestra Terezija. Pesem, ki jo je sestavila ena od sester. Veselimo se, napočil je dan slave, vsa slabost naj se umakne, ko vidimo dvigajočo se zastavo. Pripravljamo se na zmago, pojdimo kot resnični osvajalci pod zastavami umirajočega Boga. Pustite nas hiteti slavi naproti. Poživimo znova našo mnemo, naše telo pripada Gospodu, vstopimo na morišče in vrnimo ga Gospodu. Blažena Marija Sagrario svetega Alojzija je mučenka španske državljanske vojne, živela od 1881 do 1936. Goduje 16. avgusta. Kot prva žena v Španiji je končala farmacevtsko fakulteto. Preko duha molitve in ljubezni do Evharistije je na popoln način utelesila v svojem življenju kontemplativni in cerkveni ideal Terezijanskega Karmela. Mučeniško smrt je pretrpela kot priorica. Jezus naj vedno kraljuje v mojem srcu. Gospod me prosi, da bi bila ponižna, da bi objokovala svoje grehe in zelo ljubila njega in svoje sosestre, katere naj v ničemer ne žalostim in prav tako tudi ne sebe. Pot križa je najpreprostejša pot, ki nas vodi k združenju z Bogom in potem moramo nenehno hrepeneti. Če hočeš biti popoln, se najprej trudi za ponižnost v mislih, besedah in hrepenenjih. Nenehno zri na ljubljenega Jezusa. V globini svojega srca ga vprašaj, kaj on hoče od tebe, ter mu ničesar ne odreci. Celo tedaj ne, če se bo narava temu upirala. Če imamo njega, imamo vse. Blažena Marija Pilar, celodni sestri Terezija in Marija Angeles, so tudi mučenke španske državljanske vojne iz Guadalajare. Godujejo 24. julija. Umrle so leta 1936 in izpričale svojo vero v Kristusa Kralja in darovale svoje življenje za cerkev. Ljubezen se hrani z žrtvijo. Močno ljubimo Jezusa Kristusa in veliko trpimo iz ljubezni do Njega, ker je On veliko več trpil za nas. Blaženi Alfons Marija Svetega Duha Mazurek, polski mučenec iz druge svetovne vojne, goduje 12. junija. 17. leti je sprejel karmelski habit v Valovicah in bil leta 1916 posvečen duhovnika. V 14. letih službovanja v malem semenišču Valovicah se je izkazal kot izvrsten organizator in eden najboljših vzgojiteljev v zgodovini tega semenišča, katerega mu je uspelo povzdigniti na raven državno priznane šole.
Od leta 1930 do svoje mučeniške smrti leta 1944 se je duhovno in telesno posvetil dokaj izolirani skupnosti v Černi, kjer je izmenično kot prior, ekonom, pa zopet prior, oživil apostolat in se posvetil tudi vodenju skupnosti tretjega reda. Po pričevanju na procesu beatifikacije je bil pater Alfons vzor redovne gorečnosti in duhovniškega služenja. Zril ubogega in ponižanega Jezusa. Nič nam ne sme vzeti miru in tihote srca, ker se mora naše srce narezati samo na Boga, ne pa na njegove darove, tolažbo ali milosti. V vseh stiskah, težavah, skušnjavah se bom zatekal v svoji najljubši in najlepši materi Mariji, kateri se vas predajam z vsemi svojimi zavezami. S presveto Devico Marijo hočem zvesto stati pod Jezusovim križem. Napisna njegove porogu. Ne vprašuj, zakaj je sovražnik nedolžnemu človeku prekinil nit življenja. V krvavečem svetu je Bog iskal žrtev, ki bodo z ljubeznijo premagale sovraštvo. Blažena Mirjam križanega Jezusa je živela v Palestini v 19. stoletju. Reče je ji tudi mala Arabka ali ponižna hčerka svete dežele. Njena družina iz Galileje je pripadala grško-melkitskemu obredu. V Karmel je vstopila v Franciji, potem se je pridružila novi ustanovi v Indiji, kjer je naredila za obljube, se vrnila v Francijo, potem pa v sveto deželo, kjer je zgradila samostan v Betlehemu in načrtovala drugega za Nazaret. Obogatena z nadnaravnimi darovi se je predvsem odlikovala v ponižnosti, izredni pobožnosti do svetega duha in po veliki ljubezni do cerkve in svetega očeta. Goduje 25. avgusta. Ponižna duša je srečna, če je prezirana, če je nič. Nič se je ne dotakne in nihče je ne razdraži. Ponižna duša je srečna, vedno vesela in povsod zadovoljna. Ima se zabraženo in Gospod je vedno navzoč v njenem srcu. Vsi spijo. In Bog, tako dober, tako velik, tako vreden vse slave, je pozabljen. Nihče ne misli nanj. Poglej, narava ga slavi. Zvezde, drevesa, trava, nebo, vse ga slavi. A človek, ki pozna njegovo dobroto in bi ga moral slaviti, on spi. Pojdimo, zbudimo vas svet. Obrni se na ognjenega goloba, na svetega duha, ki vse navdihuje. Jaz je, ki ruši svet. Vase zagledani ljudje s seboj prinašajo žalost in bolečino. Ne moreš imeti hkrati sebe in Boga. Tam moli in prosi, toda molitev se ne dvigne in ne doseže Boga. Nesebični človek ima vse kreposti, mir in veselje. Sveta Terezija Jezusova Anska, iščila v začetku 20. stoletja, je prva svetnica Latinske Amerike.
V samostanu je živela samo 11 mesecev. Umrla je stara 20 let. Vedela je, da bo svoje poslanstvo, da bo Bog bolj poznan in bolj ljubljen, kmalu nadaljevala v večnosti. Goduje 13. julija. Kadar pomislim, kako malo ljudi ljubi Boga, zelo trpi. Marija je trpela bolj kot kdorkoli. Zato zna najlepše mliti kaplje tolažbo v dušne rane. Jezus mi je pokazal, da mora karmeličanka vedno ustrajati pri vznožju križa, zato da bi se tam učila, kako ljubiti in trpeti. V Karmelu se vse dela z veseljem, ker imamo povsod Jezusa, ki je naše neskončno veselje. Sveti Rafael svetega Jožefa Kalinovski, Poljak, živel od leta 1835 do 1907. Zdaj smo obhajali njegovo leto ob stoletnici njegove smrti. Po poklicu je bil gradbeni inženir. Nekaj let je bil vojak in zaradi narodne zavednosti obsojen na smrt. Kazen so mu spremenili v 10-letno izgnanstvo v Sibirijo na prisilno delo, ker so se bali, da bi ga zaradi izvršitve smrtne kazni, ker je bil zglednega življenja, imeli za mučenca. Po vrnitvi iz Sibirije je bil domači učitelj princu Augustu Čartoriskemu Salezijancu, ki je že prištet k blaženim. Kot karmeličan je začel obnovo Terezijanskega Karmela na Poljskem. Veliko si je prizadeval za edinost kristijanov in imenujejo ga mučenec spovednice. Umrl je v samostanu v Vadovicah, ki je blizu rojstne hiše papeža Janeza Pavla II. Če hočeš postati popoln in svet, zvesto izpolnjuj svoje naloge in dolžnosti. Majhna stvar je majhna stvar, toda če si zvest v malem, je to največja stvar. Tvoj zaklad so napori, ki jih prevzameš na se za tiste, ki jih ljubiš. Dobri ljudje so podobni čistemu zraku, ki ga vdihavamo, čeprav ga ne vidimo. Kako težko se je osvoboditi samega sebe. Ta čudež lahko pričakujemo le od Boga. Sveta Marija Maravillas Jezusova je živela v Španiji od leta 1891 do 1974. Goduje 11. decembra. Pravijo ji tudi Sveta Terezija 20. stoletja, saj je ustanovila 13 samostanov v Španiji, Indiji in Ekvadorju. Za sveto je bila razglašena leta 2003, le 29 let po smrti. Že petletna je naredila za obljubo čistosti. Na podstrešju je postavila oltarček in, misleč, da mora imeti pričo, je poklicala nekdanjo služabnico, ter v njeni navzočnosti obljubila Bogu, da bo vedno samo njegova. Pozneje je sama rekla, da se je poklic za posvečeno življenje rodil skupaj z njo. Kot priorica je razvila vse svoje naravne in nadnaravne sposobnosti in darove. Izžarevala je mir in vedrino. Kdor je imel z njo stik, je rekel, da je v njej začutil Boga.
Edino, kar delam, je to, da zelo pogosto čez dan govorim Gospodu, da hočem živeti le zanj, da bi ga ljubila in ga razveseljevala in da hočem vse tisto, kar on hoče in tako, kot on hoče. Gospoda ne zadovolji velikost daritve, ampak to, da dosledno in z ljubeznijo izpolnjujemo njegovo voljo v najmanjših stvarih. Duša, ki se posvečuje, nujno pritegne druge k Bogu. Le zaradi popolne daritve more on v dušah povsem dokončati svoje delo in storiti, da duša kljub svoji revščini prinaša bogate sadove, ki jih on želi. Blažena Marija Candida Svete Evharistije iz Italije, živela od 1884 do 1949. Doma z Sicilije, 10. od 12. otrok. Pri 18. letih so se z odkritjem Jezusove resnične navzočnosti v tabernaklju začele njene mistične izkušnje svete Evharistije. Med duhovnimi vajami je z dovoljenjem naredila začasno za obljubo devištva, ki jo je obnavljala vsake 3 mesece. 28-letna je navezala stik s Karmelom in brala povest duše svete male Terezije. Pri 35 letih je zapustila rodno mesto Palermo in vstopila v Karmel v Ragusi, kar je bilo v nasprotju z željami domačih, ki je nikoli niso obiskali. Starša sta bila že pokojna. Pol leta po večnih zaobljubah je bila izvoljena za priorico in to službo je obdržala 23 let, ko je bila določena za ustanoviteljico Karmela v Sirakuzah. Čez 2 leti je umrla za rakom na jetrih na praznik Svete Trojice leta 1949, stara 65 let. Ponoči je nenadno čudežno ozdravela njena sosestra Marija Margarita, ki je več let trpela zaradi ekcema na nogi, ki je bil po mnenju zdravnikov neozdravljiv. Zablaženo je bila razglašena leta 2004. Jezusa prosim, da bi bila stražar pred vsemi tabernakli na svetu do konca sveta. O večna čistost, iščem te, sem kot otrok, ki gleda, kje je njegova mati. Vse, kar vidim, si le ti. In mislim le nate, od jutra do večera, od večera do jutra, gledam samo tebe in diham samo zate. Vsak dan in vsako noč, tako več let, sem tu, kjer si ti, v najsvetejšem zakramentu, v vseh tabernakljih in na vseh krajih, kjer si zapuščen, pozabljen, ukraden, onečaščen v sveti hostiji. O moj Jezus, jaz te ne bom zapustila. Gerard Tomaž, svetega Štefana, Stankić, hrvaški božji služabnik. Od 1876 umrl 1956. Pot ga je vodila v Gradec, kjer je vstopil k karmeličanom. Potem je v Geru na Mačarskem končal filozofski teološki študij. Ker je bil edini Hrvat v provinci, so ga poslali v novo ustanovljeni samostan v Sombor.
Tam se je posvetil pridiganju, spovedovanju in neutrudnemu obiskovanju bolnikov. Ustanovil je karmeličanski tretji red in širil karmeličansko pobožnost svetega škapulirja. Prizadeval si je, da bi ustanovili samostan v Zagrebu in to se je uresničilo po njegovi smrti, a vseeno velja za očeta hrvaške province karmeličanov. Vse stvari so odlikovane, ker je Jezus nase vzel človeško naravo. Še posebej je odlikovan človek. Po Jezusovem učlovečenju tudi Berač postane najbogatejši kralj. Mali Jezus, ti si v nas kot lepo žito, ki želi v nas rasti. Ko nas ubijajo in mučijo, v nas dozorevaš kot na lesu križa. Ljubezen nima ne konca, ne meja. Karmeličanke so iskrice ljubezni v molitvi v tem nemirnem času. Zahvaljujem se predstojnici Karmela v Mirni peči za sprejem, gostoljubnost in vsem sestram Karmeličankam v Mirni peči na Dolenjskem hvala za sodelovanje in da so spregovorili za gledalce oddaje Pot poti. Verjamem, da bomo v molitvi si povezani in tudi vi, spoštovani prijatelji, pred malimi ekrani. Zahvaljujem se vsem vam, da ste bili pred televizorji in želim vam obilo Božjega blagoslova na vaših življenjskih poteh. Z Bogom, hvala Jezus in